Smo lahko začnemo? Smo. Pa pridimo še na drugi del, tako da nadaljujemo z našim druženjem. Torej, z nami je Luka Dončić in prepričan sem, da ste tudi vi, tako kot vsa košarkarska javnost, navdušeni, da ga bomo znova gledali v slovenskem dresu. Ne pa še enkrat za vsak slučaj spomnim oziroma pomnim, da pogovori ena na ena po koncu novinarske ne bodo možni. Kot sem vam že napisal, pa danes beseda teče izključno o slovenski reprezentanci v olimpijskih kvalifikacijah, ki so pred nami, ter pravkar končani Lukovi sezoni, v kateri je znova postavil kar nekaj minikov. Tako da, Luka, začniva, kot sem že dejal, lepo te videti znova doma v slovenski reprezentanci. Kakšni so občutki? V torek si se pridružil, tri dni si s fanti. Hvala. Kot prvo, občutki so zelo dobri. Zmeraj včasih gre za Slovenijo, sploh s takimi fanti, ko jih imamo, zmeraj se družimo. Vsi so super fanti, tako da mi je čas, da sem lahko tukaj. Evo, s fanti si tretji dan, nazadnje si bil z ekipo leta 2017, ko ste postali evropski prvaki. Kar nekaj vas je iz tiste šampionske ekipe, lahko narediš kakšno sporednico, primerjavo, kaj se je zdaj spremenilo v teh letih, koliko ste odrasteli? Ja, mislim, da te, ki smo tukaj, smo kar odrasli. Imamo en minus, ni Gorana, ker velik minus, ampak mislim, da nam je Goran vsem pomagal tist let, vsem nas je navdušil, kako je igral in kot lider, tako da mislim, da lahko še naprej kaj naredimo. Včeraj je reprezentanca odigrala prvo pripravljalno tekmo, sam si zaenkrat bil zgolj opazovalec, kako bo vse skupaj spremljati sklopi, ne? Vemo, da si raje na parketu. Lažje biti na parketu, kot gledati svoje igralce, kako igrajo. Ampak mislim, da so zelo dobro odigrali timsko in upam, da bomo še tako naprej igrali. Jutri bo znova zaigral pred slovenskimi navijači. Spremljali so te tudi na številnih tekmah v Ameriki. Koliko bo nekaj posebenega spet zaigrati v Stožicah? Ja, kakor se spomnim prve tekme pred Hrvaški v Stožicah, ki je bila polna dvorana, je bilo, občutki so bili neverjetni. Vem, da zdaj ne bo polne dvorane, ampak občutki bo isti. No, upeva, da vsem bo toliko polna, kakor je lahko polna zaradi ukrepov. Imaš kakšno sporočilo, kakšen poziv še za navijače, za jutr? Upam, da lahko pridejo čim več, kakor lahko, da napolnimo tist, kar lahko. Evo, začetek toliko z moje strani, no, da ne bom predolg, verjamem, da imate pripravljeno vprašanje, da tudi vas marsikaj zanima, tako da dogovorimo se, no, da vprašanje na novinarja, da ne bomo predolgi, ker ne na zadnje imamo trening mal. Bo kdo prebil led? Tilen, izvoli. Mikrofon, bomo uporabili mikrofon. Ja, v redu. Tukaj živjam. Kakšen motiv je te predstavljal olimpijske igre in kaj bi te pomenil v bistvu samo vrstitev na Tokijo? To je trenutno največji motiv. Prvo moramo prijeti na olimpijske. To je danes naš največji motiv. Primaš, nadaljuj. Ja, mislim, da se je kar spremenila, ampak mislim, da imamo tudi druge liderje, Edo, Prle, Blažo, ampak se je tudi spremenila, predvsej, ker ni Gorana in še na tem moram delati, ne, da bom še boljši lider. Ja, mislim, ja, vse to je, kakor bi rekel, ja, vse to je bilo že na Eurobasketu, ampak mislim, da smo se tam tako dobro jeli, da smo vsake vedel, kjero vlogo ima in to je bilo super. Ok, Primož, hvala. Grega. Mislim, v redu. Imel sem en teden brez treninga, brez noč, tako da se še kar, ko bi rekel, še ogrevam, ne, ampak to nima veze, da jaz bom pripravljen za kvalifikacije.
Lahko je nekaj. Moram se že spomniti še malo pravila, ker sem malo pozabil. Ampak mislim, da je tam evropska košarka je bolj timska košarka, bi rekel, več taktike, pa večinoma pravila, no, so to, kar je drugače. Maja. Jaz njani gledam tako, da še nisem nič naredil. Ne. Moj, ko bi rekel, moj cilj je osvojiti NBA naslov. Ne. Ampak to je še dolga podat ja, tako da to je moj naslov. Super, super. Zmeri bi težko selektor, imaš vse pritiske, ampak jaz smo super. Cela ekipa ga spoštuje in super smo. Jaka. Ja, mislim, imaš dve strani. Ja, težko je, pa tudi super. Ne? Imaš veliko obveznosti, ampak na koncu vidiš, kako otroci te gledajo. Ti si njim vzornik, jaz se spomnim, kako je bilo to, ko sem bil mehen. Tako da pol od tega res probam se zmer slikati in take stvari. Ja, zmaga za vse tekme, ne. Ja. Ampak ne, sem ga tudi njega gledal, ko veli gledam Euroligo pa Špansko. Ampak mislim, da imamo ekipo za napredovanje in za še kaj več. Tako da, kolikor sem rekel, naš cilj na začetku je, da se osvojimo prvo. Hvala, Izidor. Kot prvo, ja, seveda, si sem rekel, da je boljš biti na igrišču, kot da gledaš svoje soigralce. A lahko še enkrat drugo? Drugo, če ste videli v ekipi včeraj na zadnjih treningih, kako vas je vzdušje, da ekipa lahko pride na olimpijske? Ja, seveda. To sem glih rekel. Imamo ekipo, da lahko pridemo, pa še kaj več, ampak prvi cilj je, da se osvojimo na olimpijske. Drago. Ja, so mi povedali, ampak to je kar delajo trenerji in predsedniki, to oni delajo, ampak sem vedno, ja. Mislim, ja, skos obzirajo, ampak obveznosti Dallas ni nič, ampak skos, kakšen SMS pride, ja. Hvala, Matej. Vseh, velik. Ja, mislim, da je to zdaj, kako se reče, vsi bi zadevali trojke, ne. Ampak jaz mislim, da moš vzeti un šut, ki je odprt, ampak če bomo tako zadevali, je super za nas. Počaščen sem. Drug Matej. Luka, Matej Kračar, Vlad 202. Videli smo slike s treningom, ko ste prišli, bili ste nasmejani, sproščeni. Kako doseči, da bo Slovenija vaš čas tudi takrat, ko bo težko igrati kot sproščeni? To pa mislim, da imamo take igralce. Imamo igralce, ki so že bili čez vse. Imamo igralce, ki so zdevali koše pod pritiskom. In mislim, da to glih ne bo problem za nas. Tekmo s Hrvaško, kaj napovedujete za tam?
zmago. Simon. Ja, ampak mislim, da to še nismo nič se pogovorili. Mislim, da to bomo videli, kako bo tekme šla in pa se bomo odločili. Rok. To vprašanje bomo preskočili. Rekli smo, se pogovarjamo o slovenski reprezentanci in pa o pretekli sezoni. Kakšno drugo vprašanje mogoče? Ok, hvala. Žiga, Edo. Smo povedali vse. Tilen, tebi dam še besedo, ker si začel, pa smo te po enem ustavili, tako da še eno vprašanje. Luka, prej si rekel, da si počaščen, ne? Kako ti posem pomenijo, vendar je košarka, si zelo kolektivni šport, ampak dvakrat peterka, pa rookie of the year, kako ti posem pomenijo tem individualnim gradom? Tudi velik, velik. Jaz se spomnim, ko sem mehen, sem sam sanjal, da bi igral v NBA, tako da dvakrat bi to prvi peterki, NBA je neverjetno za mene. A veš še, Franci, taj pa sploh nismo videli, se upravičujem, ozaci se je skril. Nekako imaš to dano vrednost, veliko je na tebi, sam sebe najbolje poznaš, veš, kaj ti najbolj ustreza, se mogoče tudi kaj pogovarjate, kakšna igra bi bila taka, da bi recimo tvoje kvalitete najbolje prišla do veljave? Ja, mislim, da tudi. Mislim, da za vsa zaigravca je neki, so neke akcije narisane. Ampak, tako kot sem rekel, jaz mislim, da v Evropi je bolj timski šport in taktika. In imamo take igralce, ki lahko naredijo vse. Zdaj pa reš težavno vprašanje, Primož, izvoli. To pa res ne vem. Bomo videli. Ok. Jaz sem zdaj zahvaljujem, da pa vsem za konec pa bomo besedo predali še v Združene države Amerike. Namreč tudi preko Luže vlada precejšno zanimanje za Lukovo igranje za reprezentanco, tako da smo dobili prošnjo cenjenega športnega novinarja ter košarkarskega poznavalca. Z nami je Mark Stein, poročevalec iz New York Timesa. Mark. Dobar dan, everyone. Thanks for letting me ask a couple Mark, in English. Mark, good to have you here. Hope you're doing well. We are happy. Can you hear me? Yes. Yes. Can you hear us? Okay. Yes. Good have you here. Hope you're doing well. We are happy that Slovenian basketball is more and more popular in America as well. So please, the stage is yours. Thank you. Thank you. Luka, I know the season here didn't end the way you wanted to, but I also know you've got a game tomorrow in your hometown, which doesn't happen every day. So how ready are you physically, mentally to jump right back into this and make this run at Tokyo? I mean, I'm ready, you know. I enjoy playing basketball. I was 1 week without playing and I was missing basketball. So I'm ready and I hope we qualify for the Olympics. And then, obviously, since you left Dallas, there's a lot of things that's been happening. There's been lots of reports of front office tension, front office friction. Then yesterday, Donnie Nelson, who drafted you, he was let go by the organization. Just what was your reaction when you found out the Mavericks were making this big change? I mean, it was kind of tough to me, you know. I really like Donnie. I know him since I was a kid. And he was the one that drafted me, you know. And it was tough for me to see that. But I'm not the one making decision there, so this is whatever the office is making. Thank you, guys. Thank you, Mark. Mark, thanks. Ok, še enkrat hvala za današnjo druženje. Zdaj bi vas pa še samo snemalce in fotografe, da ne bo prevelika gužva, da bo jo fantje lahko nemoteno trenirali. Mislim, da ste predstavniki medijev dobili svoje. Od 17.30 do 17.40 lahko poslikate oziroma posnamete uvoden del treninga v Stožicah. Velja? Če želite.
Ja, 17:30 do 17:40. Tako da, Luka, hvala. Hvala vam.